Predsedujoči, ko pa sem že pri besedi in ker Vrhovno sodišče ni sodelovalo v razpravi, bi pa izkoristil priložnost in podal nekaj pomislekov. Pomisleki se nanašajo... Gospod Đorđević, v redu, vas pa prosim, da se omejite na 10 minut. Ne bom daljši. Dobro, v redu, hvala lepa, izvolite. Torej, bi upozoril na nekaj momentov, ki se mi zdijo pomembni pri zagotavljanju učinkovitega pravnega varstva, ki ga želite doseči s tem zakonom. Iz mnenja Zakonodajno-pravne službe izhaja, da je potencialno tožečih strank preko 100 000. To pomeni, da je preko 100 000 tožnikov strank v enem postopku. Ali se vi predstavljate, koliko strank je to v enem postopku, koliko ljudi je to? Do sedaj, kolikor je meni znano, najbolj številčni primer v Sloveniji je bila zadeva, kjer so bile odškodninske tožbe zoper Sandija Grubeliča Trend Forum, kjer je bilo na nek narok potrebno najeti prostore Kina Šiška, da so se lahko vsi ti, ki so odškodninske tožbe uveljavljali, udeležili tega postopka. Tako da jaz bi rad opozoril na razred velikosti. Tukaj gre za preko 100 000 ljudi, preko 100 000 strank na strani tožeče stranke. Mene skrbi, ali bo sodišče z vidika sojenja v razumnem roku in zagotavljanja učinkovitega pravnega varstva uspelo operativno poservisirati tolikšno število ljudi. Mi smo se pogovarjali in smo razmišljali o tem, da bi morda bilo primerno razmisliti ponovno, čeprav sedaj nekoliko pozno prihaja ta predlog, o upoštevanju smiselni uporabi zakona o kolektivnih tožbah. Ta zakon je iz leta 2018, zakon, o katerem se sedaj pogovarjate, je kasnejši in bi se bilo možno v njem sklicevati na določbe tega zakona. Tisti zakon ureja situacijo, ker jasno določa, da udeleženci skupine, ki je udeležena v postopku kolektivnih tožb, niso stranke v postopku. Ni možno, da bi bili navzoči kot stranski udeleženci. Njih zastopa pravna oseba zasebnega prava. To je na primer v potrošniških primerih Zveza potrošnikov, ki uveljavlja zahtevek za vse člane zveze. Mi imamo v tem našem zakonu sicer problem, ker nimamo take institucije, takega organa, ni tako določeno v zakonu, lahko bi pa to bilo na primer zveza ali pa združenje razlaščencev, ki bi uveljavljala tožbo, aktivno legitimacijo imela za vodenje postopka v imenu vseh svojih članov. To je v razmislek. Druga stvar, o kateri velja razmisliti, je, dotikam se 16. in 18. člena, ki omenja skupnega pooblaščenca. V zakonu je določeno, da je to obvezna združitev postopkov in da združeni stranke imajo položaj enotnih sospornikov. Morda bi bilo za razmisliti tudi to, da je obvezno, da ti tožniki, če že ne gremo po unem zakonu, ki sem ga sugeriral, da ti tožniki imajo obvezno skupnega pooblaščenca, ker bi to omogočilo normalno organiziranje postopkov pred sodišči. Tukaj je skupni pooblaščenec samo omenjen, stimulirano je, da se ga ima zaradi sodnih taks, ni pa nekako urejena njegova vloga, ki bi lahko bila zelo pomembna v tem postopku. Še dve stvari bi rad omenil. Ena stvar se nanaša na izvedence. V zvezi z izvedenci mislim, da je omejitev na 5 do 8 neprimerna, to tudi ni neko ljudsko število, bi rekel. V Sloveniji je treba upoštevati, tudi tam v členu piše, kdo ne more biti izvedenec, in treba je upoštevati populacijo Slovenije in maso strokovnih ljudi, ki lahko zadostijo zahtevam za izvedeništvo v teh postopkih. Mi moramo upoštevati tudi to, da je možno tudi dodatno izvedeniško mnenje preko Računskega sodišča, ki poda tudi svoje mnenje, ampak te izvedenci verjetno ne bodo isti,
kot izvedenci, ki bodo delali to oceno. Jaz ne vem, če je v Sloveniji toliko pravnih strokovnjakov oziroma strokovnjakov, ki bi lahko bili izvedenci v teh zadevah, in se bojim, da bo v praksi potrebno angažirati izvedence iz tujine. To pa povzroči seveda dodatne zaplete. In še eno stvar bi rad opozoril, pa mislim, da ne bom prekoračil časa. Izvolite. Nanaša se na 33. člen, kjer omenja vlogo Centra za informatiko in elektronsko poslovanje. Jaz sem od naših, torej od direktorja in njegove ekipe, pribavil pripombe, neke oceno obsega nadgradnje in ocene stroškov. Moramo opozoriti, da to, kar predlagate v zakonu, pomeni potrebno nadgradnjo sistema, ki obstoji sedaj. To zahteva svoj čas, stroške, kadre. Samo za ilustracijo vam povem, omejitve obstajajo glede števila udeležencev in števila opravilnih številk v programu. Število strank je lahko največ 9999, število zadev v posameznem letu je pa 99999. Potrebna bi bila nadgradnja tega sistema, ki pa vzame nekaj časa in napora. Še to, da ne pozabimo, treba je upoštevati, da dve važni stvari. Pri strankah je možno tudi to, da pride do situacij dedovanja, ko naprimer namesto enega razlaščenstva se pojavi mnogo razlaščencev, to poveča število tožečih strank in udeležencev v postopku. In tudi to, kar je v zakonu predvideno, da ko se odloča o temelju, so tožniki enotni sosporniki, ko se pa odloča o višini zahtevka, pa niso več enotni sosporniki in nastopajo vsak sam zase. Torej, če je bilo prej nekako koncentrirano, se potem udeležba razprši. Jaz sem želel v imenu Vrhovnega sodišča opozoriti na določene situacije, ki nas skrbijo. Sem hvaležen vam, ker ste mi prisluhnili, in upam, da boste sprejeli dobre odločitve. Hvala. Hvala, gospod vrhovni sodnik.